ankete, ki se je nanašal na zunanja preverjanja, torej tako na nacionalno preverjanje kot na maturo. V nekih stvarih bo šlo pravzaprav direktno na navezovanje to, kar je Stane zdaj povedal. Na nek način je to povpraševanje bolj smiselno iz preprostega razloga, zato ker je to nekaj feedback. Feedback, ki je malce drugačen od običajnega, torej ne gre za feedback v samem razredu, ki ga dobi učitelj s tem, ko pač vidi, kaj je naučil in kaj so se naučili, ampak tudi feedback, ki je neodvisen od samega učitelja. Kakor vemo, je seveda za časa ministra Zvera prišlo do preobrazbe nacionalnega preverjanja v smislu lokalnega izbiranja. Zato je ta odgovor mogoče bi lahko bil drugačen, če bi seveda bil ob drugi priliki povpraševan, kako je z sodelovanjem. To, kar smo pač morali preveriti, ali so šole, kot da so bili respondenti, že sodelovali v nacionalne preverjanje, vidimo približno tretjina šol, nikoli še ni bila na nek način izbrana. Seveda, respondentom ne pomeni, da je to de facto, da tretjina šol iz nekega predmeta nikoli še ni sodelovala v nacionalne preverjanje, to pač ne držite. Drugi del se pa seveda lahko konkretno nanaša, kajti matura pa je pri vseh v istem stilu, koliko dijakov vaše šole, mali dijaki vaše šole sodelujo pri maturi z izbranim predmetom zgodovine. Vidimo, da je pravzaprav delež tistih relativno majhen. Lahko da gre seveda strogo za strokovne, lahko pa ponekod se zgodi, da je seveda učitelj iz svojih razredov ni imel kandidatov. Tudi ta možnost obstaja. Ko smo vprašali učitelje, naj pojasnijo, kakšen je odnos, oziroma naj zapišejo, kakšen je odnos osnovnošolcev do nacionalnega preverjanja, smo dobili seveda odgovore, ki smo jih že naprej pričakovali, ki so že naprej znani. Da je temeljna težava nacionalnega preverjanja njegova v bistvu neresnost. Neresnost strani sistema, ki se potem prenese na neresnost udeležencev. Namreč zgolj v izjemnih okoliščinah nacionalno preverjanje, kot vemo, ima lahko resne posledice za neresno udeležbo. Če se želiš vpisati na določeno srednjo šolo in v zadnjem stadiju selekcije se lahko upošteva nacionalno preverjanje, kar sicer mladinci vejo, ampak v glavnem je ta možnost tako majhna, da je ne dajo ne jemljajo kot resno. In iz tega razloga seveda tudi sodelovanje aktivno sodelovanje v smislu resnične želje po preverbi je na nacionalnih preverjanjih relativno šibka. Iz tega se mora izhajati to, da vrednotenje oziroma gledanje tistih rezultatov moramo gledati v zavesti tega, da niso vsi aktivno sodelovali, če pač preprosto ne vidi interese in oddajajo prazne pole. To seveda kaže, da je treba v načelu, v sistemu nacionalnega preverjanja stvari malce domisliti v kako drugo smer. Ampak seveda minister je padel na izpitu in še vedno to žanjeno. Pri odgovorih na vprašanje, s katerimi deli imajo učenci več težav, ker je seveda za osnovnošolce, imamo zopet iste stvari, ki smo jih omenjali tudi že pri rabi učbenika. Bralnost je težava. Če ne zna prebrati, nima kaj odgovarjati, ker ne ve, kaj odgovarjati, kako odgovarjati. In v nekih segmentih se potem, tudi tu je do možnih več odgovor, to da ne smemo seštevati te odstotke, ker bomo se dobili več kot 100%. Ampak v manjši meri se potem pojavljajo tudi ostale stvari, kar pa je pohvali vredno, da je pravzaprav kljub vsemu uporaba ostalih netekstovnih stvari ni tako šibka, če pa jo uspevajo obvladati bolje kot drugega. Na maturi relativno podobne zadeve
Tu je ta, se mi zdi, mogoče še bolj zaskrbljujoč, hkrati pa poudarja tisto težavo branja, namreč ne znajo smiselno odgovarjati pri daljših povedih. Vemo, na maturitetnih polah so določena vprašanja, ki zahtevajo odgovarjanje v nekih stavkih, opiši, to ne moreš z ali ne, ampak je treba smiselno konstruirati nek odgovor. Tam se vidi, da ne znajo zapisati bistva na kratko. To vidiš iz razloga, ker pišejo še po dodatnem listu, ali da pravzaprav nekaj napisal, pa ne veš, ali je prebral stavek, ki ga je zapisal, kajti tisto, kar je zapisano, nima ne repa, ne glave, ni ne tač, ne mrš. Kot vemo, je zunanje preverjanje, torej na osnovni šoli je zgodovina seveda sporadično se pojavlja v različnih šolah, v različnih lokacijah, na maturitetnem nivoju povsod. In seveda to je bilo zgolj vprašanje o neki naklonjenosti takšnemu tipu. Seveda delno je tu zadaj tudi videti, ali so nasploh naklonjeni takšnemu preverjanju. In tu smo osnovnošolce, srednješolci smo očitno spregledali, tega vprašanja nekako nismo imeli noter. S katerimi elementi se vam zdi, da je pomembno zunanje preverjanje za njih same? In je seveda učitelji opozarjajo na pomen v zvezi z samoevalvacijo, torej preveriti samega sebe, se mi zdi v tem kontekstu zelo primerno. Kot odgovor, povratni odgovor, seveda motivacijo za izboljšanje dela, pri čemer je na osnovnošolske pa tudi težava, kako upoštevati rezultate, če učenci nimajo resnega pristopa, kako zdaj to videti, kje si ti. Težko dobiš pravi odgovor, kje si ti šibak. Kot rečeno, trenutni način določanja, možnosti ste bila dve in zanimivo, nekako niso večinoma naklonjeni nekimi regijski, tam imajo biologijo, tam imajo zgodovino, tam imajo nekaj tretjega. Nekako se vidi kot možna opcija, ampak ta način bi seveda ostal, da bi to možnost izbire prepustili učencem. Kar bi seveda pomenili, da to pa politika ne bo pristala, ker to bi podražilo sistem, ker to bi pomenilo, da bo še vsako leto imeti pripravljeno vse. In potem upa, da bo vsaj en izbral nekaj, kar je relativno redke je bilo, recimo, prisotno. Bi pa seveda pokazalo kakšen drug odgovor, interes za določene stvari strani učencev. Torej, bilo bi najbolj mogoče koncentriral eksperiment, ampak se vem, da ne bomo dočekali. Tole je vprašanje, ki se je vezano na tip vsebine nacionalnega preverjanja, torej ali povpraševati po vsebinah, ki so iz celotnega učnega načrta, ali pa neke naprej predestinirane izbrane teme, pri čemer ni bilo nič sugerirano, kaj bi se to razumelo kot izbrano, ali so to izbrane fiksno, pa so trajno izbrane, ali so to izbrane vsakič znova. To smo že imeli, se pravičujem. Tudi tu pravzaprav neka naklonjenost zunanjemu preverjanju ni, kar pomeni, približno isto lahko rečemo, kot smo sklepali za osnovnošolske učitelje, torej neka dodatna evalvacija tvojega dela, to zagotovo podpira. Pri maturitetnem tipu, glede na vsebino, kar seveda zdaj ena od možnih opcij je bilo in najenostavnejša za analizo je seveda vprašanje ali takšen ali kaj drugega. Dve možnosti smo jim ponudili, pa vidimo, da pravzaprav eno ali drugo lahko z obeh strani gledamo kot nekaj, kar nam je pogodil rezultat, ali rezultat, ki nam ni pogodil, torej ali ostaja zdajšnji princip ali pa nekaj drugačnega. Bila zahtevala pisni odgovor
respondentov. Dijaki se v glavnem odgovorno obnašajo do mature v smislu pristopa delovne zavzetosti, ko se odločijo, da bodo nek predmet na maturi izbrali. O obveznih to največ nima smisla, to gre za izbrane, to, kar se sam želiš. Razumejo pomen, razumejo funkcijo takšnega preverjanja, razumejo nujnost, oziroma spoštujejo nujnost nekega zunanjega preverjanja. Tako da, hkrati pa opažamo tudi, recimo, da učitelji poudarjajo, da je poleg njihove torej, dijaške zavzetosti, odgovornega odnosa, zelo veliko pa pomeni tudi učiteljeva intenzivno delo z njimi, je zelo pomemben element tega odnosa dijakov do mature. A na drugi strani pa se opaža, da je seveda pa na nek način odnos do mature kot pomembne institucije, pa ni takšen, kot bi morda imeli občutek. Glavnina dijakov ima vsaj v podzavesti občutek, da matura ni neki bav-bav. Itak omejitve na vpis, kamor hočem iti na faks, ni, tako da pravzaprav čisto vse en vic, bomo pač to maturo oddelali, ker je mest na fakultetah, kjer je vpis, je še vedno nekaj več, kot ne zelo omejeno število, tako da obstaja še vedno neka možnost, da bom kljub temu, da bomo že, bom pa šel tja, tako da kot neko hudo restrikcijo v tem kontekstu svojih ambicij je ne vidijo. Kot neko oviro, ki bi jih resno lahko zaustavila v neki njihovi želji iti študirati nekaj, kar so si pač zastavili kot nek svoj cilj. Število dijakov, ki izbirajo maturo, je recimo potisno tih, ki so pač odgovorili, nekje med 10 pa do 20%. Odvisno od letnika, odvisno od razreda, odvisno od mogoče še kakve tretje okoliščine. Do tega, da seveda na poklicni maturi je to še nek drug faktor lahko igra vlogo. Vprašali smo jih, zakaj po njihovem mnenju je to število, ki ga je v tabeli tudi kolega pokazal, upadlo. Tu se, in to zdaj po vsej verjetnosti predvsem izhaja iz dijaških pogovorov, zakaj ta ne bi zgodovine zbral, nekdo, ki je dobro učer dijak, pa pač ne izbere tega. Kot hudo zapreko postavljajo maso materije, torej obseg gradiva, ki ga je treba predelati. Sploh, če primerjajo, da recimo na maturi lahko tudi psihologija, sociologija, ki je mnogo krajši čas, z mnogo manjšim številom bolj zastopana v kurikulu gimnazije in je lažje absolvirati materijo, torej že čist kubatura je tista premoga, ki ga je treba premetati, je manjša. In to je eno od pomembnih elementov, na katerega opozarja, da dijaki preprosto to se zdi preveč in raje vzamejo nekaj, kar bodo enostavneje upravljali. Pojavlja se tudi kakšno vprašanje v zvezi z izbirnostjo, pa eksternim delom, vendar v manjši meri. Absolutno izstopa vprašanje mase, količine gradiva, kajti zdaj ima 4 razrede, to je 280 ur. Poleg tega so vprašanja seveda lahko, če se gre za raztegneno, kakšen primer pol, vsega čez 2 letnika, lahko tema ali se podobno. Do tega, da opozarjajo tudi na nerodnosti, ki so pri pripravah. To pa učitelji opozarjajo, profesori, ne toliko dijaki. Število ur, ki so za priprave za zgodovino, pa za nek drug predmet. Je lahko diskrepanca in seveda masa ur, masa vsebine v zgodovini, ni
tisto, ki bi bilo zaželeno ali pa potrebno. Včasih se pojavi tudi problem, ki izhaja seveda iz tega, da je matura se začenja v maju, ko de facto šolsko leto še teče. Vsi se spomnimo halo efektov, ki so prišli seveda iz Zelnika na Šubičevi 2, torej iz političnih logov. No, se dve, mislil sem parlament, ne gimnazijo čez cesto, ampak parlament, ko politika povprašuje, zakaj pa ni osamosvojitve nota, a je dosti vprašala o osamosvojitvi maturitetnih polah in podobne medicine štose, medicine seveda zato, ker do tega nima nobenih pristojnosti, ker to so strokovna vprašanja, oni pa niso strokovnjaki za, niti ne za zgodovino, niti ne za šolski sistem, niti ne za kaj tretjega. Ampak tu je seveda stvar učitelja, ve, da je to lahko, nekako je treba to zaobjeti. Pravzaprav sem to, kar je že pri tem zadnjem, zdaj pravzaprav šel mes, tudi omenil, po mojem bi lahko na tem mestu zdaj pravzaprav končal. Tisto obseg, če to smem, opažajo tudi, kar ni zdaj seveda samo stvar zgodovine, pa tudi drugih predmetov. Večja količina snovi dijaki imajo težje se znajdejo v tem obsegu snovi. Iskati neke poudarke, iskati fil duš, z veliko maso materije se ne zna spopasti. Kako se to kaže, ki bi vam bom pa na enem drugem podatku povedal. Recimo, ki so ga pripeljali drugi noter, ne mi. V študijskih načrtih za univerzitetni študij moraš ti natančno povedati, če rečeš iz da je ta in ta knjiga, a je cela. V učnem načrtu moraš v študijskem načrtu treba navesti, ali si mislil cela, ali si slučajno mislil 317, 198. Prosto, mislim. Če je zdaj point, torej natančno določiti, kaj ja, kaj pa ne, kot da bi kaj več pa škodil. Torej, zelo natančno decimirati, to pa ne, ostalo pa ne. Kar pomeni, da ga na drug stran omejuješ, mu ne dovoljuješ česa več, ker hudiča, ki pa je zdaj ta ferbec bazičen, tako naprej, ga ubijaš. Hvala. Ja, a zdaj sem jaz, kako misliš, šef? Ja, prosim, zdaj bo seveda ali za izkušnjo, ali za komentiranje, prosim, ima. Kar nekaj stvari bi rada odgovorila oziroma dodatno pojasnila in razložila. Nanaša se na gimnazijo, se pravi na pouk zgodovine v gimnaziji. Najprej matura, upad števila dijakov, kar 19 let, se pravi kar nekaj časa že na tem področju delam, 19 let na maturi od poskusne mature, naprej tam od leta 95, se pravi najprej kot profesorica, sedaj kot pedagoška svetovalka. In ugotovitev je pač ta, da pride do upada števila dijakov, takrat, ko uvedemo kakšno spremembo. In prva sprememba je bila uvedba internega dela mature in takrat smo tudi zaznali za 2-3 leta upad števila dijakov. Ko se je ta interni, uvedli smo ga kot zadnji, med vsemi maturitetnimi predmeti, ko se je ta novost nekoliko uveljavila, prijela v šolah, so se jo učitelji navadili, so se potem tudi dijaki vrnili na maturo. Podobno se je zdaj zgodilo, ko smo uvedli posodobljeni učni načrt. Ampak trend je bil že pred 2006, se je že začel ta upad, tako da ni samo povezano z učnim načrtom, verjetno tudi nasploh glede odnosa do družboslovnih in humanističnih predmetov. Učni načrt smo začeli uveljavljati v šolski praksi od 2008. In od takrat smo potem res zaznali ta upad števila dijakov kar nekaj let, vendar od lanskega do letošnjega leta pa opažamo, da se je zdaj ta trend obrnil. V letošnji maturi
jih je že 400 več, se pravi 1800 in pričakujemo, da bo šlo zdaj spet na vzgor. Ampak po drugi strani pa moramo tudi povedati, da je povprečna ocena iz zgodovine na maturi zelo visoka. Višja kot je bila prej, in tudi višja recimo kot pri geografiji, ki je in pri sociologiji, tako da imamo tam povprečno oceno vedno skoraj nad 4,5, kar pa ni zanemarljiv podatek. Glede obveznih, glede tega, kako je zdaj ta splošni in interni del mature strukturiran, moram pojasniti to, da v tem obveznem delu mature so jasno obvezne teme, ker so enotne za vse gimnazije, pri internem delu interni del pa upravljajo iz izbirnih tem. Izbirne teme morajo obvezno na gimnazijah izbrati, so različne in jasno, da je to potem prepuščeno strokovni avtonomiji naših profesorjev in njihovih dijakov. Škoda tudi, da tukaj nimamo predsednika maturitetne komisije, da bi še sam kaj povedal dr. Gabrič, je to zdaj že v 3. mandatu. Bi pa tukaj na tem mestu tudi to pohvalila, pa mislim, da redki praktiki, ki ste tukaj z nami, zlasti Dragica Domacija, ko sta kaj sama še tudi povedala, imamo tukaj kvalitetne maturitetne pole, skoraj vsaka naloga je podprta z nekimi zgodovinskimi viri, tako da se vrednoti ne samo znanje vsebin, sami vsebin, torej odmik od faktografije, vrednoti se tudi veščina dela z zgodovinskimi viri. Toliko bi o maturi. Potem koncept pouka zgodovine. Tukaj bi malce Staneta dopolnila. Sama sem se tudi po eni svoji raziskavi kar precej poglobila v ta naš koncept pouka zgodovine, zlasti na gimnaziji, lahko pa podobne ugotovitve potem prenesemo tudi na osnovno šolo. Gre za koncept pouka zgodovine, ki ga je pravzaprav v 70-ih letih prvi oblikoval akademik dr. Bogo Grafenauer. Gre za antropološki model pouka zgodovine. Jasno, da takrat je bilo še prezgodaj, da bi to tudi lahko prenesli učne načrte in v sam pouk zgodovine, da so obodne razmere nastopile še bolj po osamosvojitvi Slovenije. In tukaj je pa potem pobudo prevzel dr. Peter Vodopinec s svojimi sodelavci, tudi Stanje je eden od tesnih sodelavcev in se ta koncept potem naprej nadgradili. Se pravi, bistvo tega koncepta je, da se enakovredno obravnava teme z politične, gospodarske, družbene in kulturne zgodovine. Dopolnjen je bil pa še potem z novo kulturno zgodovino, ki se v Evropi uveljavi tam konec 70-ih let in se nanaša predvsem na vsebine iz vsakdanjega življenja. In skratka gre za nek tak koncept nove kulturne zgodovine, da bi danes lahko rekli, oziroma historične antropologije. In to se je potem uveljavilo v osnovnošolskem učnem načrtu 94, v gimnazijskem 96, potem po kurikularni prenovi v gimnazijskem tudi je ohranjeno leta 98 in pri zadnji posodobitvi iz leta 2008 je koncept ohranjen. Toliko o konceptu. Zdaj mogoče še to. Jaz sem analizirala tudi približno, ker so šolski sistemi tako različni, ampak tudi učne načrte primerljivih šol z našo gimnazijo. Se pravi Avstrijo, že zaradi skupne tradicije, Finsko, Nizozemsko, Škotsko, Škoti zdaj veljajo tukaj tudi glede same didaktike zgodovine, prednjačijo, recimo škotski didaktik Robert Stradling je še vedno pomemben gospod v okviru sveta Evrope, drugače pa idejni oče večino teh projektov za pouk zgodovine v okviru sveta Evrope. Skratka, tudi škotski kurikul za odličnost, kot mu rečejo, in lahko zatrdim, da kar se koncepta pouka zgodovine tiče, smo povsem primerljivi tudi z evropskimi trendi, z evropskimi državami. Seveda nismo nobenega koncepta na slepo prenašali na naša tla, izhajali smo iz naše tradicije in iz naših razmer in ga tudi široko prediskutirali tudi v šolskih krogih, tako kot tudi učni načrt iz leta 98 je bil tudi ta prediskutiran. Med profesori jaz še hranim vse te anketne vprašalnike, tako da imam črno na belem vse zabeleženo.
Jasno pa je, da smo pri zadnji posodobitvi potem opredelili obvezne in izbirne teme, podobno kot je kolega Vojko prej povedal za osnovno šolo. Sodoben pouk zagovarja aktivno vlogo učencev, če želimo, da so učenci aktivni, zahteva več časa. Torej, zato smo morali potem malce osnovno tudi razbremeniti učne načrte oziroma bolj natančno opredeliti, kaj je obvezno izbirno. Pa še tukaj bi to omenila. Vse je izbirno že tudi ta učni načrt iz 98. leta dovoljeval. To je 1/5 naj bi učitelji izbirali. Ampak to je bilo prostovoljno. Večinoma niso, ker se jim je vse tako pomembno zdelo, tudi sama še lahko malce svoje kože povem, ko sem še poučevala. Tako da zdaj smo, pa mislim, da to tudi ni naloga profesorjev, da oni odločajo, kaj je obvezno, kaj je izbirno, kot kaže tudi pogled v tuje učne načrte, to opredelijo snovalci učnih načrtov. Tako da smo mi potem opredelili, torej, kaj je obvezno, kaj je izbirno, vendar med izbirnimi je obvezno izbirati. 4 izbirne teme so v vsakem letniku gimnazije, med njimi morajo vsaj eno obvezno izbrati. Profesori skupaj s svojimi dijaki. No in ravno tisti kolegi, ki zdaj to res dosledno upoštevajo, pa mislim, da je kritična masa za nami. So ugotovili, da lahko zdaj snov res predelajo, podobno kot je kolega Vojko prej za osnovno šolo ugotovil. Torej, snov se da zdaj po učnem načrtu predelati. Časovno je izvedljivo. Velik motivacijski dejavnik je pa to, da lahko dijaki izbirajo teme. Učitelji pač ponudijo dijakom in dijaki izberejo teme, nekateri profesori gredo še dlje in prepustijo, da izberejo tudi didaktični pristop za obravnavo. Tako da tukaj smo spodbudili to motivacijo, mislim, da na bolje. Še, se pravi, vrste zgodovine. Ni tako, da se je šele 98. leta oziroma 96. začel krčiti obseg politične zgodovine. Ta trend, ne boste verjeli, je bil prisoten že tudi v učnih načrtih iz Habsburške monarhije. Zadnji učni načrt za zgodovino gimnazije v Habsburški monarhiji iz 1909 ima že to postavko, da se učitelji ne obravnavajo samo politične in vojaške zgodovine, ampak tudi že vsebine z kulturne. Tako da se že od tega leta ta trend začne. Razmerje je pa nekako takšno. 50% politične, 50% ostalih pa zgodovine je vključenih. In tudi politična zgodovina novost je ta, se ne obravnava samo kot neka dogodkovna zgodovina, tisto površje po brodelu, ampak z vidika človekovih pravic. Takšne vsebine imajo nek vzgojni pomen z vidika torej spoštovanja človekovih pravic, da se dijake v to smer tudi usmerja. To, da naj zgodovina ne bo orodje politike, to smo želeli pa na tak način, to je pa novost in v osnovnošolskem in v gimnazijskem učnem načrtu, da smo uvedli ta koncept več perspektivnosti. Da se takšne vsebine, ki so sporne ali občutljive, obravnava z več vidikov, torej da se pogleda z obeh ali z več vidikov, ki povzroča spore. In tak trend tudi priporoča, upoštevajo tudi drugih evropskih držav, oziroma je to navedeno tudi priporočili Sveta Evrope v poučevanju zgodovine. In pa potem kateri so pa problemi, ki jih posvetovalci skupaj z našimi učitelji zaznavamo. Zdaj v gimnaziji sta dve taki nevralgični točki. Ena je bila ta upad števila dijakov pri maturi, ampak ta trend se je zdaj na srečo obrnil na posodobitve, so se prijele, uveljavile in zdaj se je trend obrnil v to smer, da so se dijaki začeli vračati nazaj, da vzamenjo zgodovino na maturi. In pa učbenik za 3. letnik, ki pa ga bomo posodobili, je založba, to je pa vesti še en teden pristala na posodobitev, tako da bo napisano učbenik tudi za 3. letnik. Pa problem je pa, kot da tudi vidim jaz, stalna prizadevanja zlasti skupine vplivnih ravnateljev, da bi zgodovino umaknili iz 4. letnika gimnazije.
tukaj sem se morala, pa da ne bi hvalisovo izpadlo, sem se že kar parkrat krepko osebno izpostavila, da smo to preprečili. Zdaj, trenutni predlog je pa ta, zdaj imamo tako v predmetniku gimnazije, da je zgodovina v splošni gimnaziji v obsegu 280 ur, 70 ur v vsakem letniku, pa 2 uri na teden. To je obvezno, v predmetniku tako piše. Zadnji predlog pa bo mogoče Stane, lahko to še kaj bolj tudi razložil, mislim, da si pri tem tudi sodeloval, je pa ta, da se samo določi število ur na leto. Se pravi, še vedno 280 ur, 70 na letnik. To pomeni pa zdaj, da imajo ravnatelji možnost fleksibilnega načrtovanja pouka, oziroma da lahko zgodovino tudi strnejo v pol leta pa recimo geografijo. Zdaj, jaz posebno temu nisem naklonjena, zgodovina je edini prirodoslovno-humanistični predmet, ki je v gimnaziji 4 leta in mislim, da tukaj tudi, kar se predmetnika tiče, da ne bi smeli tukaj popuščati. Bolje je, da je kontinuirano čez celo šolsko leto, tudi z vidika mature, konec koncev, kot da se strni v pol leta. Samo komentarček. Tudi pri anketi se je izkazovalo, da je stvar boljša v smislu faktografije, več nalog z viri in podobno usmeritev, da je to razrahljalo na nek način maturo. Bom tudi zadaj začel se pravi najprej pri tem premiku. Zdaj, ta strah, recimo, jaz sem zelo vesel seveda, da je ta pozornost, recimo zdaj tudi tega, recimo Zavoda za šolstvo, dosti velika pri takih nevarnosti, ampak ta strah je manjši, kot se mogoče zdi na srečo. Se pravi, tudi to izrinjanje, recimo, zgodovine iz 4. letnika je ta trenutek prisotna mogoče pri 3 ravnateljih od 53, tega jaz tega ne bi zelo resno jemal. Ta premik, ki se je zgodil, da pa seveda šola rabi, ta, da se je šlo na letno raven, ampak jaz računam, da bo zdaj takih ravno sploh to znamo sami utemeljiti, da bi tipi, ki bi tole zdaj natrpali res v pol leta, da takih ni. Ker še posebej zdaj zgodovina, no, gled, če se bo pokazalo, da je kje kdo, jaz mislim, da se bo ta bumerang zelo hitro vračal potem. No, jaz recimo, da sem tule manj, šola je šla naprej in mi predvsem zaradi te fleksibilnosti izvajanje nekih vsebin zelo rabimo to razpredelitev. Teza je bila tako zelo odločna, ampak tisti sem pa jaz tam nasprotoval, ker sem vedel, kaj bi se zgodilo s zgodovini. Teza je bila zelo, da bi se na ravni programa določila kvota ur. Ampak se to ni zgodilo, se pravi, da je, kar sem tudi direktor temu pritrdil zavoda in da smo obranili to pozicijo, da na ravni letnika, kar bo meni zgodovina ostaja 4 leta s tem letnim obsegom, ki pa ga mi zaradi projektnega dela, projektov, on in vsega rabimo, da je fleksibilen. Jaz sem se leta 2005 umaknil, ne vem, to se mogoče ni tako opazilo iz pravzaprav tega svojega dela pri pouku zgodovine na celi fronti, zaradi tega, da se mi je zdelo, da začel sem pri neoletnih 31 letih, ko sem prvič kot avtor učbenika vstopil, pa se mi je zdelo, da je kazan proti 50 konec in da naj priložno zagrabijo mladi. Ampak, ker se v 10 letih ni kaj zgodilo, sem pristal potem na to, kar sem pobudil, da bi v šolske sekcije poskušali ta dialog pelati. In zdaj namen tudi v obeh okrogih mis je bil, da bi se ta dialog spostavil. Še enkrat mi je žal tudi, da danes tu ni več učiteljskih men. Zdaj, tisto, meni se zdi zelo fino, da si odkrito rečemo. Zato sem jaz poskušal tudi te svoje pomisleke o konceptu. Meni se je koncept seveda zgubil tisti trenutek, ko smo rekli med izbirnimi temami učitelj izbere eno. Kaj ti pomeni, če je on potegnil eno, pomeni, da smo tiste teme iz kulturne zgodovine, iz gospodarske zgodovine, iz religije in vsega so nekako odšle nekam. In ker nisem bil v nobeni v tej diskusiji, že ne bi takrat povedal, zdaj bom pa mogoče začel malo vseeno še enkrat razlagati te stvari. Zelo, zelo bistvena je praksa. Še enkrat,
to, kar se dogaja v šoli. In jaz mislim, da je te apatije, ko jaz poslušam ljudi, je tega nezadovoljstva med učitelji, ki imam jaz nekako, kar se na svojem dosegu še vedno zelo veliko. Je nezadovoljstvo z učbeniki, kjer pravi, da je pač ta obseg, zdaj seveda je obseg logično moral, če so notoli izbirne teme in obvezne teme, je obseg narastel na 400. No, na 200, recimo vse, rečem iz 100 na 200. In je, recimo, to pomeni za dijaka vseeno verjetno neka druga optika. On zdaj rabi do učitelja še toliko bolj. Matura, taka kot je, verjetno bi v ta dialog v matura morali zelo stopati, kajti, če ne bomo spet zaspali, trenutno je ideja o maturi na 2 ravneh noro blizu. In kaj se to pomeni zgodovina na 2 ravneh? Je verjetno nekaj, če ne bomo znali tega spretno in zelo strokovno pametno reči, da bi dijaki v višji ravni vidi nek smisel, če bomo v višjo raven dali samo dodatno breme za dijaka, bo vsi rekli, nehajte, vas ne vzamem in se nam lahko te številke, če drastično razbijajo to. Teda, to je ta moj pomislek in tu imam še enega osebinskega, recimo, ki ga tole nisem, zato ker v teh diskusijah nisem sodeloval, ker se mi ni zdelo prav, ker sem bil kontaminiran starim konceptom. Mislim, da delamo napako, ker ponavljamo v osnovni in srednji šoli enako zasnovan kronološko-tematski učni načrt. Če nas zakaj rabijo v srednji šoli fiziki, slavisti, geografi, nas vsak mi reče, ali pa profesori književnosti, rečejo, recimo, rabimo vas za to, da postavite nek kronološki okvir. Ko smo mi gradili koncept takrat v 90-ih in smo pripeljali zgodovino tudi v takratni še 5. razred, tako je že to zgledalo, kot še ni bilo 9-letke, v 5. razred smo jo z enim samim namenom rekli smo, da naj se tista ura zgodovine nameni recimo za najlepše antične pripovedke. Zato, da bi, ne vem, se mogoče zdaj ta otrok, ki je star 12 let, 11 let, kaj takega, da bi se on nekako približal, recimo, da bi ta zgodovina ostala malo bližja. In meni se celo zdi, da bi mogoče ta tematski del v osnovni šoli bil bolje in da bi potem srednja šola bolj gradila na tem kronološke. Kjer naj bi se zadeva pa povezala na tak način, da dijak, to je zdaj, jaz odkrito povem, ker mi to pravijo mnogi kolegi, da dijak, ki začenja neko temo v 4. letniku, vsakič znova od začetka, to je bilo tisti razpravi, kjer si sedel na novi znameniti komisiji, ko sem prvič vednokrat poslušal neko parlamentarno razpravo v komisiji, tam se je to pokazalo, ko so vsi politiki navalili, vse nikoli ne pridete do osamosvojitve in je potem Ana Marija Šimenc seveda povedala, da ona to že marca oddelala. Zato, ker se je potem pa začela vračati spet nazaj, da dijake pravzaprav mnogokrat to vračanje, 3-krat, mislim, da ga je Lojko Fred tudi omenil, v osnovni šoli, 3-krat vračanje zaradi tematske zadeve na začetek leta, dijaku vzame, bom rekel, tisti okvir ali pa eno predstavljivost. In vse, kar bi jaz rad je, da mogoče poskušamo po neki pameti te premisleke delati. Zato, da ne bi rušili tistega, kar je dobro, ker zdaj ni bil namen, da bi rekli, to pa je zdaj nekaj, kar je mimo, sploh ne. Ampak da bi zelo premislili stvari in bili pripravljeni na to, ko se bodo zdaj dogajali neki procesi, da bomo to pripravljeni, da teh ur ne bomo zgubljali. Kajti, če ne bomo sposobni zagotavljati neke opore ostalim predmetom, recimo v gimnazijskem programu, se bojim, da nas bojo seveda ne, zdaj sem ravnatelj, pa potem tudi druge stroke, da nas bojo skušali reči ven. In tu pa zdaj ena bolečina, ki jo imam in je nenehna. Zelo mi je žal, da takrat v tistih 90 letih pravzaprav nismo znali, tudi zborovanje, leta 98 prvič napisal protestno pismo, pa nisem prišel v Popr na zborovanje, zato ker ni bilo nobene šolske teme. Tu nas bi stroka morala podpreti, da mi takrat nismo znali v branju zgodovine v strokovnih šolah, v takem obsegu, kajti strokovne šole so danes največja pripravljalnica za nadaljnji študij. S tem, ko ni študentov, ko je delež gimnazijcev izvlekel že na 6.000, samo še razpisanih mest je pa 15.000 študentov, pomeni največja pripravljalnica nima temeljne humanistične izobrazbe.
In to je tisto, kar je res ena zadeva in mi bi morali mogoče zdaj skozi take vsebinske stvari, tu pa mogoče uporabiti tudi politiko, če je treba. A ne zapeljati, torej za res zgodovini dati torej neko mesto, ki je v šoli. No, če samo dodam, povem, dam beseda, ne? Tu je javno seveda stvar, ki je treba še s kom drugim predebatirati. Ampak ena umazana podrobnost je, ki se reče, na maturi ni obveznega humanističnega predmeta. Imaš 2 jezika, materni postuj, imaš matematiko. Humanistični predmet s širokimi vplivi, ne, je pa, ampak ko pa je treba kaj kriviti, ne, ko pa je treba kakšen problem izpostaviti, ja, gre, ne, ja, prosim. Dajte ne možnost, ne. Prosim. Glede mature res se pripravlja zdaj ta reforma, pri kateri bo tudi zgodovina nivojska, vendar pa ta pristop profesori podpirajo. Zdaj, maturitetna komisija je pripravila predlog, vendar bo do tega bo še kar več let preteklo, da se bo to udejanilo, če se sploh bo, ker morajo najprej zakon spremeniti. Zakon o maturi, ki bo omogočal tako nivojsko maturo in zanesljivo bomo imeli potem s profesori, takrat smo imeli debato, sigurno še, ko bo predlog čisto dodelan v podrobnosti. Zdaj, glede kronološkosti, tematskosti učnega načrta. Z vidika didaktike in psihologije mislim, da je veliko bolj primerno, da je v osnovni šoli kronološko in v gimnaziji, ko so dijaki že starejši, bolj zreli, da je pa tematski pristop. Vsekakor pa ni smiselno, da v gimnaziji ponovno vse ponovimo, kar so se učili že v osnovni šoli. Tako da naj bo osnovna šola, ki se mu pregledu namenjena, tudi vsi jo obiskujejo, ker je obvezno za vse. Torej v gimnaziji se pa potem poglablja posamezne teme ob delu zgodovinskih virov, kjer se razvija kritično mišljenje. Očitek, da se vračamo, ne dojemajo ga vsi učitelji na tak način, ko se eno temo obdela, da se pri drugi zopet vračajo. Mislim, da ravno na tak način še dodatno spodbujamo koncept vzročno-posledičnega mišljenja, ki je v bistvu naše stroke. Še bolj se utrdi, kaj je vzrok, kaj je posledica in tudi kronološki pogled. Ne samo, da se našteva in na to, in na to, in na to se je zgodilo, ampak medtem, ko se je na enem prostoru to, se je na drugem prostoru drugo. Bolj tam je tem, kot in na to. In še to, ne strinjam se, da bi bila vloga zgodovine v gimnaziji samo podporna, na primer slovenščini pri obravnavi literature. Zgodovina je enakovreden predmet, eden najstarejših, imamo 1000-letno tradicijo od Homerja naprej, da ne govori še prej v zgodovinskih časih. In tudi tukaj je pa še drug problem, vidim. Učni načrt za slovenščino je drugače strukturiran kot je za zgodovino. In tistega nekdanjega ujemanja, kot recimo pred 30 leti, da smo sočasno obravnavali humanizem in renesanso, reformacijo, mislim, da do tega ne bomo nikoli več prišli, ker bi morali slavisti potem spremeniti učne načrte. Je pa tukaj rešitev v didaktiki, timsko poučevanje pri takih pomembnih temah, česar se pa zlasti tisti profesori v okviru maturitetnih priprav poslužujejo. Ko imajo neko literarno delo, pač pride profesor zgodovine razložiti zgodovinske ozadje, da ga ne sledi. Toliko še smo. Hvala. Nekaj mature, ne? Prej ste rekli, da je neučni načrt zmanjšal število maturantov po zgodovini. Ne, ni neučni načrt, ampak to, da smo imeli, ne vem, 20 tem, potem je bilo pa 11, pa so te 11 tema vse isto, razen tistih izbirnih. To je bilo tisto, kar se napeljavno se glede, kar je odvrnal. To bi prigovarjal. Ja. Ja. To, da se pa zdaj vračali nazaj, smo pa tudi kar se malo zaslužili, zato ker smo kar fortifali imeli z licem, in je potem Aleč in vsaj komisija, tudi malo koncept zdaj bolj spremenila
ne vem, sam narediti mogoče, če ostane češna klepetna skupina, si je zdaj opazil noter, da imaš iz slovenske zgodovine dve temi, na primer, iz svetovne zgodovine, v isti polni te temi, da ne piše dijak samo dve temi, recimo, tu vam v bistvu 4, pa še to se maj navizuje nekako, ne, vzorčno, posledično. Pa tudi premislim, da razumela, ko so rekel, da želijo tvoji učitelji zgodovino kot podporni kraj. Isto je bilo natačno, vse sem videl, zdaj, da ljubima. Ne, vi morate vedeti, da zgodovina ustvarja en okvir, potem, mislim, tudi za kemika in ostale, ne pa, da smo mi zdaj v nekih službi, to sploh ne, ampak če nas kaj rabijo, potem se da rabijo, kaj se zaradi tega. Kje ste vi zgodovinari zdaj? Mi smo reformacijo imeli že v prvem letniku, vi jo imate v drugem letniku. Lahko bomo zdaj to vse narediti na račun. Čisto ok, pa so oni imajo 4-5 ur na tednu, te so več, že bomo videli na 2 ure. Kaj pa to, so učenci že pozabili, ker so se učili za oceno, ne pa za znanje, ne? Jasno, da bolj kadeli, ki kdo ti krej, bolj pregleda. Jaz bi samo, glede na to, ne bom šel v take diskusije, zato ker ste tudi šli res v globoke detajle in spoštujem tudi vse strokovne argumente, to, kar je Vilma povedala, ki se je s tem zelo poglobljeno ukvarjala, se veste, da je tega tudi doktorirala. Torej, jaz bi šel čisto, da vam povem, jaz imam dva zdaj, sicer letos imam maturanta, tudi danes sem imel maturanta, to samo da malo povem še o svojo osebno izkušnjo. Lanska moja maturanta, ki smo zdaj že v Brudska drug teden, je, ko smo se pogovarjali, kaj pa vine, pa zakaj pa ne bi zgodil, jaz bi z veseljem pomagal, tudi meni ne bi čisto škodilo, da bi določene stvari osveževal, ker se veste, kaj pozabiš, a ne normalno. Ne je rekla pa ne. In tu je bil en argument, je bil, ja, to je v bistvu veliko snovi, pa, da, odločila se je za psihologijo, ampak rezultat razočaran. Psihologija je bila zelo podobna, zelo sitna in tudi uspeh ni bil tako, kot se je ona zamislila. Sin letos je strategijo drugačen, sin bo šel pa zgodovino. In bilo zaradi tega, ker sem mu pač določene stvari razložil in ker je videl, recimo, naravoslovc ravno ni, ne, ampak je pa videl, ne, da bi skratka počel, kaj vam počutuje. Na svojem osebnem, družinskem primeru vidim, kako te otroci 18-19 let stari razmišljajo. Zelo praktično razmišljajo. To je verjetno podobno izkušnjo. Skratka, toliko samo v malo zraven kot enocid temu, kar smo prej govorili o maturi. Bomo še verjetno mogli kaj narediti, posebno popravljamo mature, kot zunanji ocenjevali že dolga leta in lahko rečem tudi, res je letošnja matura je mnogo boljša z vidika vključevanja virov in tudi verjetno za dijake bolj privlačna, zato jih tudi je več bilo. Ampak nekaj besed vendarle preden bomo verjetno mogli malo zaključiti o NPZ-ju. Torej, tisto, kar je bilo prej prikazano o nacionalnem preverjenju znanja, ta analiza, vse strinjam, to so določena mnenja, so legitimna, prav, res je numerus ni prav velik, ampak vendarle do določene mere bi se dalo tudi strinjati s tem, kar so učitelji povedali, se strinjam na nek način tudi s tem, kako otroci oziroma devetoškolci jemljajo to zadevo. Skratka, bi pa vseeno mogoče za kakšno bolj tako tehnični razmislek predlagal, da se zdaj, ko bo izšlo poročilo Komisije za nacionalno preverjanje znanja, katere član sem tudi sam osebno, so zelo kvalitetna poročila, naj se tudi ta stvar upošteva. Namreč, mislim, da se v komisiji kar trudimo in tudi numerus teh otrok je kar precej visok, torej okrog 4000 plus. Imamo otrok, letos smo imeli 2016, torej ponovno preverjanje znanja iz zgodovine v osnovni šoli na NPZ-ju, 4050 se mi zdi, in imeli smo ga tudi 2013. Kje je razlika? Leta 2013 smo zadnjič preverjali učne načrte v prejšnje, to je iz leta 1998. Letos pa prvič učne načrte iz leta 2011. In kar je zanimivo, to je pa
uradno, ampak ga vam bom vseeno povedal, zanimiv podatek je ta, rezultat je bil letos boljši, mi smo 50,5%, kar je solidno, prejšnji smo imeli, mislim, da 48 pa 5,5% uspešnosti, ampak bistvene razlike v znanju, glede na prejšnji pa na sedanji učni načrt, vsaj po prvih tistih v pogledih ni zaznati, kaj zdaj to pomeni. Da se pa spet vrnemo lahko nekaj nazaj. To lahko pomeni, ali da so dijaki enako pišemo uhovsko oziroma kot leta 2013, ali pa da se v šoli nekaj bistvenega spremenili. Upam, da ne. Ali pa da je spet še ena možnost, tudi glede na tisto, da sem prej v učbenikih omenil, nekateri učitelji še vedno prepostavljam delajo in pač temu primerni so potem tudi rezultati. Skratka, hočem reči, tukaj bo še kar veliko stvari za resne razmisleke za narediti in verjamem, da bomo mogoče, ko bomo vse te stvari preanalizirali, predebatirali po teh načrtov, tudi videli, kje je položaj, tudi zgodovine v osnovni šoli, tudi jaz sam osebno, kar zastopil tako stališče, da v osnovni šoli naj bi se dalo tisto obrodje, tista osnova do otrok, mislim pač tam od 11. do 15. leta, tisto osnovo, zgodovino in s tem, s to rdečo nitjo dobi, koliko nam bo kdaj dano, da bomo šli pa potem v gimnaziji naprej, pa jaz bolj problemsko zastavil, da bi šli tematsko problemsko, ampak gledajte, to je spet moje osebno mnenje. Kar se pa srednjih tehničnih in s tem zaključujem, pa delim stane tvojo veličino. Vsi tukaj prisotni smo se borili kot levi, izkupiček ni bil tak, nekaj nam je uspeli smo, da imamo 103 ure, s čemer smo si še vedno nabrali jezo naših cenjenih kolegov geografov, ki pa že ves čas nekako ljubosumno, oprostite, bom rekel, pa ne zavedete, če so nabrali tukajšnji geografi, ves čas malo tudi ljubosumno gledajo na nas zgodovinarje. Ja, kaj se pa vi greste? En od argumentov je tudi ta njihov numerus na maturi. Njih imamo pa več na maturi, ali ste zato moramo konzultati? Bi pa za bodočnost veljavni neki morda predočili še eno podrobnost, o katerem se sicer še ne govori veliko, se pa sliši po tu in tam zražen stavek, namreč, koliko je do sedaj v Sloveniji obvezna osnovna šola. Srednja šola še ni obvezna v nobenem segmentu, niti po nekem obveznem letu, niti po nekih drugih kriterijih. Vendar se pa to zna zgoditi. In takrat je dobro imeti že izoblikovan kakšno idejo oziroma vsaj za začetek imeti odločili, da se bo to zgodilo in takrat moramo vedeti, da je treba znati kohor. Ker če bo to podaljševanje do tega prišlo, predvidevamo, da zagotovo bo iz različnih razlogov, mora zgodina biti absolutno, brezpogojno in obvezno. Za vse, ki bodo participirati, ker si seveda se ne znam predstavljati, kako to imajo tisti, ki to idejo vržajo, ker idejo vržajo vprašanjstva razdelati. Ampak to bo do tega zagotovo v 5 do 10 letih tako drugače prišlo. In tega moramo biti pripravljeni z konceptom ali pa z vsaj si voljo do tega, da treba noter biti 100%. Predlagam, da na tem mestu, ne vem, ali še kdo imel, mislim, da bi takoj nekdo roko sprožil, pa bi morda zaključil, da nam bodo rekli, da sem želeli seveda razumeti, da smo tako globoko intenzivno debatirali, da smo si lahko dožili potegati, zaenkrat se zahvaljujem. Definitivno bom seveda o stvarih treba še vedno govoriti, če nič drugega, da jih vedno znamo ocenjevati za tekoče stanje, ali pa ugotoviti, da nam stanje morda ni takšno, kot želimo, ali se da kaj izboljšati, kajti vedno gre za izboljševanje, ne gre za popravljanje zaradi narkotikizma, ampak zaradi kvalitete in izzivov, pred katere moramo biti pripravljeni, da se pred nas postavijo. Od izzivov, da bi
znala biti v bodoče tudi nevarnost zmanjševanja fonda števila ur v gimnazijah in še v kakih drugih srednjih šolah, kajti neka agresivna sociodrugoslovno-humanistična mešanica je vedno aktualna, s katero si pa ne moš kaj veliko pomagati, razen da je rezultat tega običajno slab, kar pa seveda politiki ustreza, ker veliko nerazgledanih je čreda, ki se je dobra. Lahko moram sem dodam nekaj. Zdaj, mene seveda strahovito muči ta signal, ki nam ga pošiljajo tisti, ki jih ni. Ker to pravzaprav je ta številka za me pošastno velika. To je zdaj tretja razprava, ki jo pelje šolska sekcija in moram reči, da je danes zastopanost najmasovnejša. To vam govorim zato, da boste videli, da sta prva dva poskusa, da še bolj skromna in krog še ožji. To pomeni, da nam hoče nekaj povedati iz nekega obupa, iz neke pasivnosti ali karkoli že in me zato zelo zanima, koliko ljudi recimo sodeluje z zavodom, recimo ti si včeraj rekel, oziroma zdaj sem pravim tvoje meni, da se upravičuješ, ker se dobi z eno skupino, vstopaš v nek projekt. Koliko je teh ljudi recimo na gimnazijski ravni, zdaj, ker tam tudi strokovni, ne vem, a se s tem tudi, ali mi lahko poveste prej, da vemo na razen, koliko je torej gimnazijskih, koliko teh učiteljev strokovnih šol in koliko iz osnovnih šol, ki so v navezi zavodom za šolstvo, recimo zato, da rečete, da z njimi pravzaprav tesno sodelujete. No, naše izobraževanja so vsa prostovoljna, ne? Nimamo pristojnosti, da bi zaukazali, da je obvezno. In za gimnazice se enkrat v šolskem letu dobimo v živo, to je konec avgusta. To so že kar naši tradicionalni seminarji, po dopustih, pa tik pred začetkom šolskega leta. Tako da je vedno dober obisk. Letos sem imela 60 profesorjev in če primerjam z ostalimi družboslovnimi predmeti največ. Že geografov je bilo manj, mislim, da 54, no sem za mene nekako bil manj, ker vedno primerjam, da vidim, a je bilo dobro zasnovano. Je pa tako, profesori pridejo, če so atraktivne vsebine, če ocenijo, da so zanimive za pouk, da bodo izvedeli kaj novega, da so aktualne. Je pa tako, jaz tega danes ne bi tako katastrofično jemala, ker je že med šolskim letom, učitelji imajo tistih 5 dni določenih za izobraževanje, povezano je s kar visoko kotizacijo, se pravi tudi in časovni, in finančni vidik, tako da... Ne, isto pa bi katastrofično, kot si ti rekla, mogli to imati iz preprostega razloga, zakaj do tega sploh smet pride, ker zdaj, če slišiš med kolegi, boš dopustil, zdaj to take svečake ima prosimnost, to je verjat temeljna stvar, je izobraževanje oziroma strokovna aktivnost. In zdaj, če problem, da se tega ne možeš deloziti, ne iz razloga, ker si len, ambivalentna oziroma indiferentni vzodev, ampak ker je ravnatelj, ki pa vemo, kakve težave imajo, ker imajo glavni menedžerali, ne pa strokovno vodenje šole, potem je pa seveda stvar bolj sistemski problem. In ga je treba rešiti, in to ni zdaj problem učitelja personalno, zakaj Francina ni tonskega šla, zakaj sistem dopušča, da pravzaprav tako prisiljuje potiskov zid in postavlja ljudi nemogoče. Kaj pa se to ne? Mi smo jih imeli približno nekje 20 do 23, tukaj so strokovne poklicne šole, kjer imamo predmet družboslovje, ki vemo, da je relativno skromen fond zgodovinske tematike, približno 42 ur, 32 ur, 44 ur. Tehnične pa tako ne pridejo tudi, ampak v manjšem številu, pa mene nič ne moti, če so to tisti, ki so na centrih, pa da pridejo filmi, je to čisto ok. Bodo pač tam in ne moramo vse ponuditi. Skratka, problem je v tem, se mi zdi, moja čisto intuicija mi pravi, da so mogoče med temi ljudmi, kakšni, ki imajo ali težave v službi, učijo več predmetov, so razočarani, ker se jim pravzaprav besedno že jim grozi izguba službe. Vemo, kako je s tehničnimi šolami in ti ljudje ne pridejo, ker imajo že toliko sistemičnih problemov, da jih res težko
ampak kjer pa hodijo, pa moram reči, so pa izjemni. In moram reči, da smo nad njihovimi prispevki, letos smo jih imeli v avgustu mesecu, res navdušeni in tudi med seboj, ko si izmenjava mnenje. Mislim, da se je zdaj formirala taka dobra, kakovostna grupa, tako da jaz kljub temu, da je število relativno majhno se sliši, ampak kakovost te skupine pa zelo dobro. Delamo pa skupaj tudi geografi, sociologi oziroma kolegica Francoska pa zgodovinarji, torej jaz imam tudi to. Stane nekaj, da ste pa že za mesec izpodovali učenje zgodovine. Še dobro, ne? Tudi če je 40 let, je treba vedeti, kaj se ve, kaj še vedno tako. Po teh številkah, zato sem veliko, kaj ti vedeti noto, da je to naše število zelo veliko. In v 90-ih, pravzaprav, ko se je vzpostavljala natura, ni bil prav nikoli problem v 100 ljudi dobitljanje na eno mesto. In je bila to lahko potem priložnosti, da se strokovno marsikaj reče. Ker zdaj zaenkrat razbiram in zato bi mogoče res se morali tudi mi v sekciji zavzeti preko zveze, da bi se vendarle kaj spremenil prostor za ta mnenja razširil. Najbolj je to podobno vprašanje, kot smo ga imeli na občinem zboru, konceptov in tako naprej, ki so vprašanje ali še pravi, ali kako jih preoblikovati, da bodo primernejše tudi uporabniški. Do seveda, da mora biti sistem na tome. Jaz bi na tem mestu zdaj zaenkrat zadevo zaključil. Zagotovo lahko in bomo z pogovarjanjem, ki je temelj vsega, nadaljevati. Vsem hvala lepa.